ta pesmica je pa tako nastala, ko sem bil tako majčken, ko vi otroci. Takrat je moja mama, ki je zelo rada pesmice pela in poslušala, takrat je naša mama zbrala nas 7 otrok, nas je bilo, jaz je bil najmanjši in nam je pesmice pela. Izmed vseh teh pesmic mi je bila ta pesmica o Kresničku najbolj pri srcu. In kadar smo jo peli, mi je kar solzica v oko prišla.